Lepo pozdravljeni v imenu organizatorjev, gostitelja Državnega sveta Republike Slovenije in Združenja novinarjev in publicistov, ki organiziramo to okroglo mizo, ki bo zagotovo dvignila precej prahu, ker smo se odločili, da bomo določene stvari povedali v javnosti, ne samo v javnosti, ampak tudi na tem pomembnem mestu v hramu slovenske demokracije. Pred začetkom bi povabil gostitelja gospoda Lojza Kovšco, predsednika Državnega sveta Republike Slovenije, za kratek nagovor. Spoštovani gostitelji, moji sogostitelji, organizatorji, spoštovani prisotni, dovolite mi, da vas vse skupaj pozdravim v imenu Državnega sveta, drugega doma slovenskega parlamenta in svojem osebnem. Današnja okrogla miza se mi zdi v aktualnem družbenem trenutku izjemno pomembna. V Državnem svetu smo se zavezali, da bomo odprli vrata civilni družbi, da bomo na politiko poskušali vplivati pluralno, ne bom rekel brez ideoloških podstati, ker smo svetniki, člani Državnega sveta, seveda vsi do zadnjega ideološko orientirani, ampak dogovorili smo se, da bomo to počeli na uravnotežen, pluralen in demokratičen način. Današnja okrogla miza se mi zdi prav posebej zanimiva zaradi aktualnosti političnega trenutka. Ne nazadnje smo pred evropskimi volitvami in včasih se mi bolj zdi, da se bije informacijska vojna, kot pa da se vodi predvolilna kampanja. Dogaja se nam, da so politiki prevzeli vlogo PR-ovcu in da se obnašajo tako, kot je javnosti všečno, kar hromi njihovo delovanje in aktivnosti v smislu funkcioniranja države. In dogaja se nam, da se nekateri novinarji obnašajo tako kot politiki, da z doziranjem informacij in z vrednostno obravnavo objektivnih podatkov v javnosti ustvarjajo mnenje, kot je všeč posameznim politikom. Govoriti o svobodi medijev je popularno, kadar je to tistemu, ki je na oblasti pogodu. Govoriti o omejevanju medijske svobode je tudi popularno, kadar si v opoziciji. Združenje novinarjev brez meja nas uvršča na 34. mesto na svetovni lestvici po pluralnosti medijev, zdrsnili smo za dve mesti. Bolj pomenljivo je, da smo se znašli na mestu tik pred Slovaško, kjer je bil lansko leto oziroma letos umorjen novinar. To nam kaže sliko slovenskega novinarstva. Jaz upam, da se boste dotaknili tudi teme, kot je zagotavljanje materialnega preživetja novinarjev. V času krize se je obseg oglaševanja v medijih zmanjšal, s tem se je pa tudi povečala možnost plenjenja medijev po kapitalskih lastnikih in zagotavljanja poročanja o tistem in na takšen način, kar bi nekdo rad in kakor bi nekdo rad. Ne bom več o tem, prepuščam vam besedo, ampak preden odidem z odra, bi rad izrekel samo eno misel. Objektivnost in celovitost poročanja novinarjev je oklep. Politična nepristranskost pa meč. Kdor se spusti v areno poklicnega življenja brez meča in oklepa, bo prej ali slej na tak ali drugačen način pogubljen. In tega bi se novinarji morali zavedati. Želim vam uspešno delo. Hvala lepa za vašo pozornost. Hvala gospodu predsedniku, Lojzu Kovšcu. Sedaj bi pa prosil še predsednika Združenja novinarjev in publicistov, dr. Matevža Tomšiča, da nas nagovori. Spoštovani predsednik Državnega sveta, spoštovane državne svetnice in svetniki, spoštovani diskutanti v današnji okrogli mizi
in vsi ostali prisotni. Pogosto slišimo sintagme o medijih kot o četrti veji oblasti, kot o psih čuvajih demokracije in podobne dosti, lahko bi rekel, visoko leteče krilatice, ki pa vendarle nekako vse nakazujejo to, da igrajo mediji v demokratični družbi neko zelo pomembno vlogo. Vendar pa lahko rečemo, da stanje v slovenskem medijskem prostoru skoraj 30 let po prehodu v demokracijo nikakor ni rožno, to, ne, nasprotno. Ne, je stanje zelo problematično, ne, in rekel bi, razne ocene, razne lestvice, ne, ki uvrščajo Slovenijo, ne, glede medijske svobode in pluralnosti, ne, so glede na realno stanje še, lahko bi rekel, kar zelo ugodne, ne, celo nekako pretirano ugodne. Ne. Tudi samih pritiskov na slovenske novinarje, ne, kar je tema današnje okrogle mize, v zadnjem času nikakor ni manj, ne, kot jih je bilo recimo še pred desetletji, ampak kvečemu jih je več. Ne. In tukaj gre za različne tipe pritiskov. Ne. Prvi tip pritiskov so individualni pritiski, ne, konkretnih recimo ljudi, konkretnih recimo ali političnih protagonistov ali drugih vplivnežev na neke konkretne novinarje, konkretne medije, ne, s katerimi hočejo doseči recimo zase neko ugodno poročanje, čemer hočejo recimo doseči, da se neka neprijetna informacija zanje ne bo plasirala v javnost. Potem je pa drug tip pritiskov, ki je pa po moji oceni še še bolj problematičen. Ne. In to so, lahko bi rekel, sistemski pritiski. Ne. Gre za dejansko težnje po omejevanju medijske svobode ali pa širše rečeno po omejevanju svobode izražanja v imenu recimo boja proti sovražnemu govoru, ne, v imenu zviševanja kulture dialoga. Ne. Tukaj imamo zopet neke zelo visoko leteče krilatice, ki pa vse nekak bolj ali manj, ne, služijo temu, da bi nek govor, ne, ali pa neke informacije, ki so za nekoga neprijetne, da bi se jih izločilo iz javnega prostora, češ da nekako širijo sovraštvo, širijo nestrpnost in podobno. Ne. Tukaj gre za neke termine, ki so zelo neoprijemljivi. Ne. Zato je tudi z njimi zelo enostavno manipulirati. Ne. Tudi konc koncev lahko slišimo o nekih idejah, ne, ali pa celo zahtevah, ne, da se dejansko to vrstno omejevanje vključi v zakonsko materijo, ne, da se sankcionira tiste medije, ki recimo omogočajo širjenje sovražnega govora. Pričemer smo lahko prepričani, da bi se to izvajalo na nek izjemno arbitraren način. Ne. In tukaj računam, da bo tudi v današnji razpravi nekaj besed namenjenih temu. Ne. Vendar pa je treba reči, da za takšno stanje nosijo pa tudi sami mediji in sami novinarji dost velik del odgovornosti. Ne. Skratka, v smislu tega, da se pustijo recimo spolitizirati, instrumentalizirati za politične ali pa kakšne drugačne namene, ali pa da celo nekako vneto sodelujejo pri tem, recimo pri uveljavljaju nekih konkretnih, partikularnih, političnih ali pa kakšnih drugih interesov. Ne. Se pravi, da tukaj so pogosto zelo voljni recimo temu sodelavci, ne, raznih interesnih skupin, raznih lobijev, raznih vplivnežev. Ne, in jasno, to v tem primeru lahko rečemo, da delujejo v eklatantnem nasprotju z svojim poslanstvom. Ne, tako da bi lahko rekli, da sta svoboda in avtonomija novinarstva nekaj, kar si morajo novinarji v veliki meri izboriti sami. Ne, brez njihove aktivnega boja za novinarsko svobodo, za avtonomijo profesionalnega dela in tudi seveda za negovanje nekih novinarskih standardov. Ne, brez tega, ne, seveda se situacija v medijskem prostoru nikakor ne bo izboljšala. Ne. Toliko zaenkrat z moje strani. Verjamem, da bo naša današnja debata uspešna in produktivna. Hvala.
Hvala doktorju Tomšiču. Najprej predstavim naše goste, da vemo, kdo tu sedi. Najprej bi predstavil damo, ki je pa žal ni. Dogovorili smo se tudi s predsednico sorodnega društva, Društva novinarjev Slovenije, Petro Lesjak Tušek, ampak se je žal opravičila, da ne more priti, in tudi nadomestnega člana iz vodstva DNS nam niso uspeli zagotoviti, tako da bomo pač samo moški. Peter Jančič, prvi z moje desne, Jože Možina, na moji desni, Nenad Glüks in Igor Pirković. Bomo danes govorili, predstavljam si, predvsem o konkretnih primerih pritisku na novinarje, cenzuri, samocenzuri, zato da bomo s konkretnimi primeri skušali plastično prikazati to, o čemer govorimo. Naše združenje opozarja na pritiske na novinarje že leta in leta. Vsako leto izdamo tudi poročilo o medijski svobodi, ki ga praktično skoraj da noben medij niti ne opazi, kaj šele, da bi ga povzel ali upošteval. To veliko pove. Novinarji se vsak dan na dnevni bazi soočamo z samocenzuro in s cenzuro. Po mojem mnenju je v tem trenutku medijska svoboda na nižji stopni, kot je bila leta 1989. Vsaj, če gledamo državne medije, torej na državni televiziji in državnem radiju, veliko težje pridejo informacije v javnost, kot so prihajale leta 1989. Hvala Bogu, imamo tehnološki napredek, ki razbija to enoumje in se zato veliko lažje ustanavlja nove medije in veliko lažje plasira določene informacije v javnost. Ampak vendarle, ko gledamo na to okostenelo, žal moram temu tako reči, okostenelo strukturo starih medijev, je tu neka, lahko rečemo neko nazadovanje. Torej, če smo v demokraciji napredovali od leta 1989 naprej, dejansko na področju svobode govora v zadnjih letih lahko rečemo, da je svoboda govora padla, in če bi tisti, ki ocenjujejo Slovenijo in slovensko medijsko svobodo, dejansko prišli v Slovenijo in se pozanimali o medijski svobodi strani vseh novinarjev, bi Slovenija padla za precej mest na vseh lestvicah, v to sem prepričan. Predlagam torej, da začnemo s Petrom. Peter Jančič, nekdani urednik Dela, avtor knjige Fake News, ki je govorila precej tudi o pritiskih na novinarje. Ampak vendarle, Peter, če bi nam povedali par stvari, kako ste vi doživljali pritiske, predvsem v obdobju po tistem, ko ste prenehali biti urednik. Konkretno, kakšen primer? Tudi bom malo razočaral, pritiski so nekaj običajnega in ne bi šel daleč v preteklost, ampak bi govoril vsaj na začetku o nečem, o čemer smo zdaj. To so volitve. Par dni nazaj so se novinarske organizacije oglasile, tudi največje društvo novinarjev, z res močnimi protesti pred strašnimi pritiski nad novinarji v Sloveniji pa medijske hiše. Sam sem to oceno celo, kot da ocenjuje, da se dogaja nekakšen holokaust. Zdaj sem pa v enem tekstu upozoril javnost, ki sem ga objavil na spletnem portalu, da pa javnost vidi nek drug problem v resnici, če pogleda volitve, kot so pred nami. Ne? Vidi zlizanost medijev in politike. Glavni kandidati največjih vladnih strank ali pa koalicijskih strank se zmedijo. Iz največjih televizij. Ne? To ni nekaj, kar bi lahko kar tako spregledali. Ne? In povrh vsega ni nič neobičajnega. Novinarji velikih medijev so za velike leve pa liberalne stranke
kandidirali tudi v preteklosti. Zgodilo se je celo, da neka kandidatka, ki je kandidirala za LDS, ni bila izvoljena in je naslednji dan hotela na javni televiziji poročati o razpletu teh volitev. In ko je urednik rekel, da to ne gre, so v programskem svetu, v katerem se takrat bil z tega levoliberalnega dela, ostro protestirali. In te proteste je potvrlo tudi društvo novinarjev, ki je varovalo to novinarko, ki je bila kandidatka za politično stranko, pazite. Ne? Zdaj, zakaj na to upozarjam? Časom sem gledal en odgovor na poslansko vprašanje v zvezi z problematiko sovražnega govora iz vlade, kjer so pojasnjevali situacijo. Ne, so pojavili približno tako, da na pravosodju so rekli, da zakona ne bodo spreminjali, tudi v parlamentu so vladajoča koalicija spremembe, ki so bile predlagane, že zavrnila, ker je to neumnost. Na notranjem ministrstvu so rekli, da ni treba nič spreminjati, ker je ureditev dobra. Zdaj bojo pa spreminjali medijski zakon, ker to bo pa šlo skozi. Ker nimajo težav z mediji in z novinarji, ker so povezani. Ne, in bojo te slabe rešitve, ki jih drugi niso sprejeli, uspeli v zakone. To bi pa še nekaj konkretnih primerov navedel, ki na koncu pride tudi do današnjega dneva, začel bi pa daleč nazaj s primerom gospoda Janija Božiča, ki je v času, ko je bila izvoljena gospa Bratušek za premierko v parlamentu, v času fototermina premierko, bodočo sliko, tik predno je bil razglašen rezultat volitev. In ta posnetek je bil objavljen. Gospod je bil obsojen na sodišču, slovenskem sodišču, danes dela v Angliji. Protestirali so iz angleškega parlamenta, kasneje, da je to kršitev pač nekih normalnih načel v civiliziranih družbah. Ampak ni stvar samo o tem, da je bil obsojen pogojno sicer na zaporno kazno, če bo kdaj še kaj takega naredil na slovenskem sodišču. Obsodilo ga je tudi društvo novinarjev. Obsodilo ga je za kaj? Za dve stvari. Rabo nedovoljenih metod in kršitev osebnih podatkov. Paste. On ni uporabljal skrite kamere. Slikal je v času fototermina. Ne, in ni posegal v neke osebne podatke. Gospa premierka je sama v času fototermina pač gledala telefon, kjer je bilo neko SMS sporočilo in to je bilo zato na posnetku. To je isto, kot da bi sama pred novinarji se pogovarjala po telefonu in bi vsi slišali in bi pač nekdo napisal, kaj je govorila. Ker je ona razkrila te podatke. In če bi proti komu ta postopek, ki ga je ona sprožila, morali voditi in ga obsoditi, je bila ona sama, nikakor ne novinar. Ampak tega novinarja niso branili. Obratno, obsodili so ga. Ne? Danes, ko pa gre za nekoga z drugega pola, ne? Kjer gre za veliko resnejši poseg v zasebnost podatkov, ko je primer Cirman recimo, ne? Pa dnevnik, ne? Pa vsi na nedoma vidijo, da je treba novinarja braniti. Ki v resnici, če smo pošteni, ne pri Janijo, ne pri Cirmano, vse nobeno od njih ni objavil teh stvari, ampak so mediji. Ampak imamo genialno ureditev še iz socializma, da se napada šibko tarče, to je novinarja, ne pa medije, ki bi bili v resnici sposobni kaj plačati ali pa spremeniti. Namesto tega se spravljajo novinarje. Zdaj bi pa šel še na tisto zadnjo stvar, ki pravim, da je današnja in ki kaže na te pritiske in kako se nobeno ne odzove. To je pa primer poročanje gospoda Požarja o dogajanju na obrambnem ministrstvu nedavno, kjer je upozoril na to, da se po obrambnem ministrstvu govori, da je načelnica generalštaba gospa Armenčeva, da se je zdravila v polju. Ne, zaradi tega je gospa Armenčeva sprožila tudi nek postopek, uradno, ker je predstavnica oblasti, ne zasebno, ne, ampak bojo za njo preganjale novinarja državne institucije. Paste, v bran novinarju spet novinarska skupnost apsolutno ni stopila. Zdaj pa, ko so se stvari razvile naprej, ne, in je se zgodil nek kut konflikt, smo dobili tudi interpelacijo, ne, pa smo videli, da je to, kar je novinar pisal, apsolutno res. Ne samo to, to je bilo tudi zelo pomembno in pomembno je bilo tudi, da se je obvestilo javnost. Obveščevalna služba je preverjala, kaj je govoril poveljnik sil slovenske vojske, še predno je gospod Požar objavil zgodbo. To je bilo namreč tisto, kar je govoril na kolegiju. Pa tudi kaj je kasneje govoril pred postrojem vojske, to je pa že po objavi članka. To je bilo torej pomembno dogajanje v okviru slovenske vojske, ki ima pomembne posledice, ki tudi politično pomembno odmeva in delo novinarjev, da javnost obveščajo o pomembnem dogajanju.
In če nihče ne bo zaščitil pravice javnosti do obveščenosti o pomembnem dogajanju, lahko zapremo te medije. To je zguba časa. Zato bi rad upozoril, da je ta zlizanost nevarna. In se mora tudi na drugi strani kolegi v društvu novinarjev, na bolj levi, zamisliti. Mi je strašno žal, da jih danes ni tukaj. Ker je to problem od vseh. Vse se bo kdaj tudi oblast zamenila in bo obrjena. In je grozna slepota, da tega ne vidijo in ne znajo braniti sami sebe. Hvala. Hvala, Peter Jančič. K besedi bi povabil Jožeta Možino. Jože Možina je verjetno najbolj preganjan novinar v tem trenutku, saj je zopr njega organiziral celo demonstracije v Kopru. V Kopru so celo na demonstracijah njega posebej omenjali. Omenjajo ga na sejah zvez tako imenovanih borcev in polemizirajo o njegovih člankih. Kako je v taki atmosferi, ko dobivate udarce, recimo, od zunaj, kako se na te stvari odzove vaša hiša? Hvala lepa za vabilo in tudi za to vprašanje. Bi pohvalil Petra Jančiča, ki je naredil izjemen uvod, poleg ostalih, tudi ampak v konkretnem smislu. Tudi sam delim mnenje, da so mediji, mainstream mediji seveda, pa pravosodje tiste rak rane slovenske družbe, zaradi katerih smo v situaciji, kot smo. Zdaj, glede tega dogajanja ločim dve stvari. Eno je pritisk na medij, ki je v bistvu legitimen, normalen pravzaprav, drugo je pa konkreten pritisk na novinarja. In tretja stvar, s katero smo soočeni, mislim, da v naši hiši, na RTV Slovenija, nekateri redki novinarji, pa je pritisk lastnega medija na novinarja, ki dela program v tem mediju. To je pač ena specifika, o kateri bi sedaj v naslednjih minutah spregovoril nekoliko več in to morda na konkreten način. Tle tudi neke zgodovine, ki ne bi posebej omenjal. Ena taka afera je bila leta 2004 z enim mojim dokumentarnim filmom Zamolčani, ki ga je takrat vodstvo RTV na pritisk Zveze borcev, kot se je pozneje razkrilo, mislim, da je prav kolega Gršinar to razkril, umaknila iz sporeda, je bilo šlo za eklatanten primer cenzure z bizarnimi izgovori in potem na pritisk javnosti, ker smo se pač okorajžili in šli v javnost, morala vrniti v program in je doživel, mislim, da je še sedaj najbolj gledan dokumentarni film v zgodovini RTV Slovenija, odkar se pač ta zadeva miri. Potem sam sem bil tudi znotraj svojega medija velikokrat deležen posebnih obravnav in posebnih šikan, kot tudi še nekateri drugi. En tak bizaren primer pravzaprav je bil ob izbiri filma Pedro Opeka Dober prijatelj za nagrado Prešernovega sklada pred nekaj leti, ko je pravzaprav kampanjo proti tej dodelitvi te nagrade in proti temu izboru vodila med drugim tudi naša hiša, del informativnega programa s Špelo Kožar. Seveda to je bila tudi ena taka zelo posrečena situacija, ki je se spomnim mahala z nekimi papiri, ki naj bi nekaj dokazovali, ampak jih ni nikoli pokazala, ker seveda ničesar takega ni bilo. To je pač spet film, ki je nastal v naši hiši, ki je dobil celo mednarodne nagrade, kar je za naše razmere bolj redko, ampak se je lastna hiša, ne v celoti, ampak vendarle, del vplivnih ljudi se je odločil, da bo to zadevo poskušal zminirati. Ena taka zadeva je tudi, res je, da sem doživel nekaj grožen, zdaj v primerjavi z ljudmi, ki so v preteklih desetletjih se izpostavljali za resnico in pravico, se s temi, mislim, da nihče od nas ne more primerjati, ker so riskirali res veliko. Je pa skrajno neprijetno in zastrašujoče, če nekdo grozi s smrtjo, če ti nekdo vpije za hrbtom, da ne, to pa to. Dodatno zastrašujoče je, če vidiš, da so ti ljudje oproščeni, v dveh primerih se je to že zgodilo in me je tožilstvo napotilo, da to je res nespodobno, kar počnejo, ampak da naj sam privatno prevzamem pregon. Ampak tisto, kar je tukaj treba omeniti, pa je poročanje mojega medija v teh primerih. Mi smo imeli situacije, ko je prišlo do te povozitve kamere v Novi Gorici lansko leto in recimo neke oblike zastraševanja novinarske ekipe ali pa recimo, ko so, to mislim, da je tudi bilo lani poletje, lani jeseni, ko je bil ta bel prah, pecilni prašek, karkoli že so potem ugotovili in je bila
pač velika afera na RTV-ju. V obeh primerih se je vodstvo tako eklatantno, frontno postavilo, ne, za zaščito novinarstva in proti, ne vem, pritiskom in tako naprej. V mojih primerih, pa ne, da bi bilo to potrebno, ne, ampak v mojih primerih se seveda to ni zgodilo. Če že so potem naknadno nekje za vogalom omenili še moje ime, če so omenjali tudi vse ostale. In kolegi so mi opozorili, da sedaj, ko je bila ta, ko je bil ta dan svobode medijev, se vse živo, vsi živi so se izpostavljali tam in vse žive primere so povedali, seveda razen tistih, ki so v bistvu precej realni, pa pač ne. Je pač ena taka uzanca, na katero že računamo, pravzaprav, ki je običajna. In tudi vidim sam, da tudi moji nadrejeni uredniki, direktori, se zelo z lahkoto izpostavijo, ko gre za tudi minorne ali pa vprašljive situacije in pritiske na nekatere kolege. V mojih primerih pa pridejo pravzaprav brez ene izjave na ta račun ali pa celo pomagajo in suportirajo tiste, ki napadajo, kar se je zgodilo tudi v tem, v tej aferi, če je to sploh afera bila, intervjuja z Jožetom Dežmanom tudi lani poleti. Mogoče res kakšno, ker je stvar res hecna in bizarna, takrat ni bilo tako, da nekaj več poskušam povedati o tem. Aha, pred tem bi pa še eno tako zadevo, ki je spet značilna. Ja. Lahko samo eno pod vprašanje. Ja. Zelo znan primer je, ko je prišel ven tweet, da vas je, nekdo je napisal, da si želi, da bi vas povozil ali nekaj podobnega. Ja. Kako je konkretno, kako je takrat konkretno RTV Hiša, vaši uredniki, kako so vas zaščitili to? Tu gre dejansko za integriteto novinarja in medijske svobode. Zdaj, mogoče imam malo šibk spomin, ker sem prej Petru rekel, da bi potreboval eno kavo, ne vem, tak dan je malo bolj turoben, ampak ne spomnim se, da bi se kaj takega zgodilo. Res pa, da me je zjutraj do naslednji dan zjutraj poklicala sedanja odgovorna urednica Manica Janežič Ambrožič in je bila ogorčena, rekla, tu se bo zdaj novinarski aktiv odzval, to je nesprejemljivo, to je grozljivo in tako naprej, kot ona zna. Dobro, potem čez nekaj ur, ni bilo nič, ne, pač pa ni bilo nič, ne. Hoče reči, da nekako je tudi tukaj je bil pa ta pristop tudi novinarskega našega združenja znotraj RTV-a, pač tak, kot je bil, ne. Kaj ne rečem. V primeru tega, te afe, aha, to bi še morda omenil, ne. Morda bo kolega Pirković tudi nekaj v zvezi s tem, ker mislim, da se njemu dogaja podobno. Recimo, ko gre za oddaje, ki jih delam, trenutno so to Pričevalci in pa intervjuji, nekoč smo slučajno ugotovili, da imajo Pričevalci zelo, zelo malo napovednikov in da če že so, da so v zelo nemogočih urah. Zelo težko je te podatke pridobiti, ampak vendarle smo jih pridobili in je kazalo, oziroma smo dokazali, da so v dveh letih, kolikor smo šli nazaj gledati, da so imeli Pričevalci več kot polovico manj napovednikov kot recimo popolnoma sorodna oddaja v istem terminu Spomini in da so bili tudi še tisti napovedniki, ki so bili po večini v nemogočih urah ob šestih zjutraj in tako naprej. Se pravi, nekdo je načrtno, najprej so se zgovarjali, da je prišlo na napake, ampak nekdo, vemo tudi kdo, je načrtno te stvari počel dve leti in ne vem, zdaj trenutno nimam časa, da bi se s tem ukvarjal, mogoče celo sedaj. Na dan pa je prišlo to takrat, ko sem objavil intervju z Vero Mejak, ki je precej konkretno ošolala Zorana Jankovića in so se v Hiši, po mojem trdnem prepričanju, potrudili, da je ta napovednik izginil, oziroma da te izjave, ki sem jaz uvrstil v napovednik, niso objavili. In takrat se je potem Klopčič odvrtel nazaj in se je videlo, da pravzaprav nekatere malopridne novinarje ali pa malopridne oddaje nekako tiščijo v kot. Se podobno je tudi, ko gre za objave na MMC-ju, če se oglasimo mi, ki mogoče malo drugače ali pa alternativno razmišljamo in smo deležni pogosto tudi nekoliko drugačnih obravnav. Ta primer Dežman, ker je pač malo bolj, ker ni tako oddaljen, pa se ga mogoče tudi naši poslušalci še spomnijo, je zanimiv, ker mene ni motilo in me ni vznemirjalo, kot si prej omenil, da se je, ne vem, predsednik Zveze borcev odzval in da se ni strinjal, pa tudi še kdo drugi, to je legitimno in popolnoma običajno, ampak zastrigo pa sem z ušesi v trenutku, ko sem opazil, prebral, vsa šokiran, da direktor
RTV-ja gospod Kadunc v odgovoru temu gospodu, ga pravzaprav še inštruira, na kakšne načine se pravzaprav lahko konkretneje pritoži, ker takrat predsednik Zveze borcev ni podal nobene, mislim, da niti nobene kršitve ni očital programskih standardov ali pa česa podobnega, ampak samo na splošno. No, se tudi pozneje, ko ga je pozval, da naj konkretizira in da res je prišlo verjetno do žalitev in da bo to mogoče stvar tožb, ne, tudi pozneje in do današnjih dni niti predsednik Zveze borcev, niti nihče od upletenih ni posegel s kakšno konkretno informacijo, ki naj v tem pogovoru ne bi držala. No in to je tisti primer, je pa res skrajno neugoden, ko vidiš, da te pravzaprav poskuša vodstvo obrniti ta pritisk ali pa ta škandal, ki je umetno ustvarjen proti tebi. In tudi prva reakcija odgovorne urednice, ki sem jo prej omenil, je bila tudi skrajno neprimerna. Midva so potem to zadevo razčistila in se je nekoliko stvar popravila in uskladila in njena končna beseda je bila, ko je videla pač, da ta cunami ne bo odplavil kar tako niti Jožeta Možine, niti pričevalcev in niti intervjuja, je pač rekla, stala na stališču, ki je osnova enega uredniškega dela, da ni prepovedanih tem, da ni prepovedanih oddaj in da ni prepovedanih gostov. Ne? Dobro. Mogoče bo kolega Pirkovič rekel, pojasnil, če ta zadeva drži. To je flosko, da, kar govorijo. No, boš konkretiziral. Verjetno res. Torej to je, ko se lasten medij ali pa nekateri odgovorni ljudje v lastnem mediju obrnejo proti tebi in se to da boriti proti temu, ampak se porabi ogromno energije in gre veliko, veliko slabe volje je. V tem primeru pa se teh takih zadev, mislim, ta dinamika medijskega poročanja verjetno predideva, da se to dogaja, ampak tukaj je šlo za en poseben, jaz bi rekel, da sprav kot nek udarec z bičem se je zgodil. Kot da bi en gong, kot da bi udaril tako, da to ne dela, tako. Evo, tako se je zgodilo, sam z velikim gromom in pompom na RTV-u, ker so v tem primeru Dežman, kot mi je, sodelovci so mi takrat povedali, jaz sem bilo dopustil, da so letali uredniki po hiši kot snete skire, ne, to je tak pač malo bolj kmečki izraz. Hočem reči, kot v nekem posebnem strahu, ne, spravi, si predstavljam, od kje je ta vzgib prišel, da je ta tema postala tako pomembna. Vem tudi, da je vidna oseba z vodstva takrat v zaprtem krogu na enem kolegiju rekla, da je z mojo kariero konec, da tle pa res, da pa se je šlo predaleč in tako. Vem tudi, da potem, ko je Zveza borcev organizirala tisti protest v Kopru, da je pomočnica direktorice komunicirala Zveze borcev in se z njo pogajala, kakšen naj bo naslov te prireditve. Ker je bila pač, je bil naslov malo ponesrečen, bi moral biti bolj konkretiziran. Mislim, to je kupenih takih čudnih prekuci. Veste tudi, da so takrat, ne da bi mi vedeli, na RTV sprejeli na pogovor predsednika Zveze borcev in da se je žal tega sestanka, ki bi lahko bil sicer normalen, ampak v tistih okoliščah ni bil, ker tudi ni bil, mi nismo bili vpleteni, nismo bili s tem seznanjeni, žal se je tega odrežila tudi odgovorna urednica. Potem vrh te torte, ne, tista rdeča jagoda ali pa zvezda na vrhu tega, te zgodbe pa je poročanje o dogodku v Kopru, o tem protestnem shodu. Pazite, ne, niti konkurenčna, nobena konkurenčna televizija, niti Pop TV, ki bi jim to mogoče ustrezalo, niti Delo, niti Dnevnik, noben medij nacionalnega pomena z tega dogodka ni poročal, samo RTV Slovenija. Dobro. Ljudje imajo pravico vedeti. Ampak kako je poročala? Ob tem obstaja sedaj zelo dobra analiza. Poročala je na ta način, da je poskušala maksimalno, oziroma je maksimalno prikrojila dejansko stanje. Tam se je žalilo, tam se je hujskalo, tam se je grozilo smrtjo celo. Vse to so anulirali. Ampak ker novinarka, mislim, da je bila Sabina Francek Novič, Jovovič, nekaj podobnega, je pa ki potem po dogodku še posebej povabila pred mikrofon predsednika Zveze borcev in iz tistega pogovora, seveda novinarka ni vedela, da zraven stoji kamera Nove 24 ali nekoga drugega, da se je popolnoma videlo, kako ga poskuša uvesti, da bi izrekel tisto, kar je ona potrebovala in rabila. In ta prispevek je v povezavi s tem, da je bila celotna prireditev posneta, je res en eklatanten primer, ne vem, kaj bi rekel, to je cirkus in je seveda tudi grozljivo, kaj je RTV takrat naredil. Ko sem jaz poskušal doseči popravek,
Sem pa tudi dobil pravzaprav en tak, eno klofuto takrat strani odgovornega uredništva in tudi aktualnih urednikov, ker tega niso hoteli narediti. In moji kolegi, s katerimi smo v nekih normalnih odnosih, kar se tiče komunikacije, so se nekateri obnašali skrajno, rečem, grdo, nenavadno. Videlo se je, da je tema zanje še bolj pomembna kot, kot zame. Dobro, tle je šlo tudi za politični pritisk. Ne, to je, mislim, da je Marko Koprivc, politik iz SD-ja, je tudi pisal varuhini, zanimivo, ne, pisali so varuhini in je zahteval, da se pač kaznuje, da se to ukine in mislim, da zaključek tega dopisa, ki je šel iz glavo državnega zbora, je smrt fašizmu. Svoboda narodu. Verjetno tudi svoboda narodu. A je, je bilo oboje, no. Hvala Bogu. Mogoče bi tako za začetek za Kuro na ta način. Hvala, Jože Možina. Mi se sicer smejemo, ker smo pač optimisti in se skušamo norčevati tudi iz resnih stvari, ampak dejansko je, so stvari za se zjokati. Vsekakor pa za... To so stvari, zaradi katerih bi nas moralo skrbeti. Če nadaljujemo s to debato glede državne nacionalne radiotelevizije. Igor Pirković, poznamo ga po tem, da je naredil intervju z hrvaškim pevcem Thompsonom, ki so ga par dni slovenski mediji na vse povsod malo da ne križali kot neofašističnega, nacionalističnega, ksenofobnega pevca. In potem je pa Igor Pirković naredil intervju, zaradi katerega je bil potem odstavljen. Torej, v intervjuju, ker je pevec edini, to je bil edini prispevek v Sloveniji takrat, ko je Thompson lahko odgovoril na to, kako on vidi to, torej kako on vidi recimo nacionalizem in te zadeve. Zaradi intervjuja in tujih izjav je bil razrešen. To je samo en primer, ampak malce bi bilo dobro, če bi nam pojasnil razmere, kako je to možno, da se to dogaja na državni televiziji. Hvala za besedo. Da neke stvari eskalirajo v taki meri, je potrebno kup nekakšnih naključij. Ne? Vse skupaj se je rodilo iz praznega niča, ampak očitno je bila stvar dobro organizirana. Če ne bi bil Thompson, bi bil lahko Novič, bi bil lahko Fojkar ali bi lahko bil Aplenz ali kdo drug. Na hitro, ker stvar je vendar že oddaljena, me pa to nažalost zaznamovalo. Ne. Pred dvema letoma je bil napovedan koncert tega hrvaškega pevca, ki privablja 100.000 ljudi na koncerte v Sloveniji kot izrazito levičarskem otoku v evropskem prostoru je nastala neka histerična gonja proti njem. Ne? In alarm zazvoni v smislu, dejmo pa videti, kaj je na tem, dejmo vprašati tega inkriminiranega pevca Thompsona, ki kolikor vem, ni nobenem kazenskem postopku. Mi smo šli tja, ne vem, zakaj smo pač dobili izjavo, vse smo ga izprašali, soočali z vsemi obtožbami, od tega, da so na njegovih koncertih ne bi bili ustaška obeležja, da povlečil ustaštvo in tako naprej. On je to argumentirano zanikal, seveda moja napaka pa je bila, da nisem s pištolo pritisnil na njegove sence, in zahtevo drugačne odgovore. Odgovori niso bili taki, kot so jih nekateri pričakovali, Bog pomagi. Jaz nisem zdaj soočal še druge strani. Ne. Če greš nekoga kaj vprašati, se tudi, ko grejo Svetlanović, Makarovič vprašati, pa žali katolike, ne soočajo še z drugo stranjo. Gre pač forma intervjuja, ki je bil na moje veliko presenečenje konvencionalen, umirjen, ne, sem pričakoval, da je to bolj agresivna oseba, nasprotno. Ne. V glavnem, če se ta mašinerija odloči, da te zmelje, stvar je bila absolutno neštimana, potrebovali so neko pismo predsednika židovske skupnosti, ki nima veze s tem,
direktorica takoj reagirala, sledi komisija za informativne programe, čez en teden sledi svet RTV, vmes pripravo podlagi pripravi in predlaga konkretne ukrepe varuhinja pravic gledalcev in poslušalcev. Ni v tem problem, problem je, da vsem tem kolesju navedeni niso slišali za načelo audiatur et altera pars, se pravi. Mogoče bi tudi jaz kaj povedal. Mogoče, vem, mogoče bi imel besedo na seji sveta, ne? Ki jo je zelo strahopetno vodil prejšnji predsednik Zupančič, ne? Ni mi omogočil besede, čeprav se je govorilo, čeprav je Domen Savič lažnivo govoril o meni, Domen Savič, ki izreka v javnosti besede in ki ga ta javni medij vabi k sebi, ne? Se pravi, jaz sem bil tam izrazito osamljen, to je bila taka gonja, pač izbrali so si mene, ne vem, lahko bi si koga drugega. Edino, kar je takrat reševalo, je to, da intimno je velika večina novinarjev RTV bila z mano, ne? Hodili so k meni, lej, kaj se ti dogaja, ampak nekaj drugega je strašljivega. Ne? Da živimo v taki klimi, kjer si ljudje v skladu s tem mainstreamom ne upajo izraziti svojega mnenja. V normalni družbi bi ljudje izrazili svoje mnenje, zato ne imeli občutka, da bodo šikanirani na zelo perfidne načine, seveda. Enostavno takrat ni bilo oportuno biti z mano. Z redkimi izjemami, jaz moram tle poudariti, kolegico novinarko na Siolu, možina mogoče ime, novinarke, ki je naredila z mano pogovor in me vprašala, tudi po mojem mnenju in Združenje novinarjev in publicistov, ki so enostavno opravili takrat svojo vlogo do izrazitih podpor največjih avtoritet v slovenski državi, ki se nikogar niso zanimali. Ernest Petrič, neki pomeni, verjetno. Rekel, kjerkoli bom, kamorkoli bom šel, bom širil glas o tem, kakšna krivica se je naredila, kakšno kršenje osnovnih pravnih načel je bilo v tem primeru. Dvojni doktor Klemen Jaklič, kaj pomeni, vredno ne, nekomu, ne? In tako naprej. Da zdaj ne govorim o številnih drugih, ki so se izpostavili, ampak, a veste, takrat so bili glasovi prešteti, Oni so imeli večino in takrat lahko zglasujejo tudi, da je zemlja kvadratna. Ni problem, če nekdo glasuje, da je zemlja kvadratna, problem je, če so ostali tiho. Ne? In o novinarski solidarnosti pa toliko, ne? Da so takrat vodstvo RTV, vodstvo programskega sveta, ne vem še česa, skupaj stopili z aktivom novinarjev, ki me je izločil, imel neke svoje korespondence, kaj bo z mano in tako naprej, koliko jih je, 30, 40, in me je izločil, seveda, vedno je kdo, ki da to, ki... Vedno so kakšni žvižgači, ne? Jaz pravim, odpusti, ne? To je zdaj moje načelo, bodi nad njimi, ne? Mnogim je žal, ne? Spravi, še enkrat poudarjam, dost večjih, če lahko rečemo, stvari sem zamočil, ne, ker bi lahko kaj sprožil, ampak seveda, mogoče je bil problem, da sem jaz edini takrat kot urednik tednika delal prispevk o tem, da so Tonetu Krkoviču zavrnili predavanje kot pravrstnega zgodovinskega vira na gimnaziji, Šubičevi gimnaziji. Pa da sem delal portret, zelo nedolžna stvar, Pedre Opeka, da sem se zavzemal za izrazito izpostavljal za, ne vem, slovensko glasbo, ne vem, ne vem. Zdaj, kakšen si je mogoče dal strel v koleno, ne, ker so me potem dali kazensko na tretji program. Ampak jaz imam tleno pismo, Jože prej govoril o Titu Turnšku. Julija, konc julija 2018 je Tit Turnšek napisal, razmislite pa tudi vodstvo in svetu RTV, ne, ki bi moralo apsolutno uvršiti v koš to pismo,
ga ignorirati. Ne? Razmislite tudi, ali so možinove oddaje, ki potvarjajo našo preteklost in posledično sejo med nami razbor in sovraštvo primerne, ali pa bi jih bilo najbolje ukiniti. Mislim, da smo zmanjšali število oddaj. Ne gre pa samo za gospoda Možino, ampak velja razmislek, ali parlamentarni program ne postaja vedno bolj poligon ene politične opcije. Zdaj bi samo še to razložil v prvem krogu. Kaj pomeni razumevanje biti poligon ene politične opcije po levičarsko? Lejte, v mojih oddajah, ki jih jaz vodim, vse moje oddaje, ne, se apsolutno zauzemamo, da bi bile zastopane vse sfere javnega življenja, pluralnost. Ne zdaj uravnoteženost, ne, ker to ne moreš meriti s filigransko natančnosti, ampak pluralnost. Ne. In zdaj, jaz sem imel, ne boste verjeli, v svojih oddajah primeroma navajam, imel sem stotine in stotine gostov, ampak imel sem Židana, in to privilegirano dvakrat v zadnjem času, bar Javca, Bratoškovo, imel sem Tanjo Fajon, sem bil zadovoljen z njo, ona z mano, korektno so naredila pogovor, pa Pavel Gantar, pa Antoko, ne, aktivist, pa Jožef Školjc iz Naftalina, pa Turšek, Turška sem edin jaz povabil, mislim, da mu bo do konca življenja žal, da je šel na tisto oddajo, ker je spadil bedak. Ampak ne po moji gleda. Ampak, seveda bili pa so tudi, bil je Janša, bil je Aplenc, bila sta predstavnika civilne inicijative Bela krajina in Ilirska Bistrica, da slišimo zdaj, kaj je zdaj, kaj se dogaja, kaj na meji ali ne, povejte, ali nam lažete ali res. Bil je Tadej Strehovec, ki ga nise niti povohali. Bil je Boštjan M. Zupančič, bil je Bojan Požar, bil je Miro Petek. Ko so govorili napade na novinarje, sem jaz poklical tudi Mira Petka, bil je predsednik državnega sveta, Kovšca. Ne? Če govoriš o napadih na novinarje, pokličeš Mira Petka, čeprav stisnenimi zobmi morda kdo, ki je v službi na SDS-u. Ne? Pa bil je Jan Zobec, pred eno uro sem dobil klic, da kako to, ne? Klic. Zakaj Jan Zobec? A vem, kdo je on? A vem, kdo je on, so se rekel. Zakaj ja. Bil je dr. Klemen Jaklič. Bila je Barbara Brezigar. Problem je, da so bili ti drugi. To je problem. In to je katastrofa. Ne? Potem te pa sveda, ker imaš vse, te potem zvlečejo na ne vem kakšno desnico in tako naprej, ker in dobiš takoj neko stigmo in tako naprej. To je katastrofa. Stanje duha je katastrofa. Jan Zobec je zadnje si vzel 5 sekund časa z razmislek in rekel, smo v letu 52. To je bil odgovor na to. Na koncu oddaje je povedal, še nekaj vam povem, obiskal me je podpredsednik Vrhovnega sodišča, Bojan Požar je pisal o njem, podpredsednik Vrhovnega sodišča je mi rekel, da me bo dal na disciplinski postopek, neka svoboda tudi medijev, kdaj govorimo, zakaj? Ker pišem preveč v Jus Info. Katastrofa. Jan Zobec, nesporna autoriteta na področju ustavnega, civilnega, ali manj kazenskega prava, ne? Kot šolarčkega šole. Ampak ni to problem. Naslednji dan bi moralo biti to po vseh naslovnicah, kaj se dogaja. Vrhovni pritisk na vrhovnega sodnika. Spet pograbiti zadevo. Ali Zobca raztrgati, da se laže in zlorablja medije, ali pa reči, hej, gospod Đorđević, vse vas imamo radi, sem to pa tudi ne. Ne vem. Hočem reči, da pri nas je tako je. Tema je, mi smo tam, ko eni ne bodi ga treba, ne, zlega smo tako močni, da ne morajo več ukinti, ampak ker sem prej začel, ker sem začel s Turnškem, ne, Turnšek je rekel, velja razmislek, ali parlamentarni program ne postaja vedno bolj poligon ene politične opcije. In kaj je bilo včasih, ko je nekdo rekel, partijski funkcionar, se ne bomo, se velja razmisliti, če bi še, ne, velja razmisliti. To je bilo, so mirno stalo vrste. In danes imam jaz eno oddajo na teden. Prejšnji teden sem imel 3, preveč delov. Zdaj je zmanjšan. Zmanjšano je. Jaz ne verjamem, da je to kriv Turnšek. Pa tudi, se so tudi pritiski na naše urednike, jaz si tukaj moram vzeti v bran.
Jaz vem, kakšne pritiske doživljajo, ko mogoče kdo pokliče, ampak takrat ne skličemo sveta za nacionalno varnost, ne? Pa so pritiski lahko konkretno na novinarje. Ne, ne sem, da nekdo omeni neko privatno TV postajo. Ne? Tako da, najhujši problem je pa samo cenzura, ne? In ko se to te loti, potem je konec. Potem je konec, ti moraš imeti mirno vest, delamo za ljudi. Jaz verjamem, da vsakič, ko je nekdo z desne politične opcije, pol ljudi lahko ni zadovoljnih in obratno, ampak naša naloga je predstaviti mnenja iz vseh vidikov. Ljudje niso samo levi, niti ne sredinski in desni, imajo različne odnose do tega in želijo slišati vse. In to je poskus pluralnosti te medijske srednje, ki je v Sloveniji ni. Zakaj je ni? Zato, ker je večina novinarjev levih. To pač ni nič napad, to je ugotovitev. To je ugotovitev, ne? Lastniške strukture, zgodovina in tako naprej, ne? In zdaj, Klemen Jaklič, jaz ga spoštujem, če ne iz drugega razloga, ker je riskiral neko lagodnost in prišel sem, se daje to zobe za 3000 evrov na mesec. Ne. On je rekel, trenutne politične razmere so, da ga parafraziram, niso legitimne, zakaj? Ker če bi v času pred volitvami obveljalo, če bi govorili o pluralni medijski krajini, bi se ljudje odločili drugače. Zdaj, če bi, tako je, boljšega od volitev nimamo, ne? Demokracija je pač najmanj slaba varianta, en človek, en glas, ampak definitivno, ne vem, ti imaš, kdorkoli je mal bolj zgleda naprej od sredine, ne, je takoj stigmatiziran za nekega, ne vem, desničara in kaj, ne vem kaj, mislim. Tako da tle potrebujemo verjetno še nekaj zgodovine, ne? Še nekaj let, Tino Mamić, što kaj povedal? Jaz sem samo zgodovinar, nisem šlogar, tako da in bolje, da nisem, ker sem zelo pesimističen glede prihodnosti. Nenad Gluhs, naš zadnji udeleženec tega okrogle mize, je dolgoletni novinar na reviji Reporter, tedniku, ki je kljub temu, da mu ga naši novinarski kolegi ne dajejo v zvezde, torej Reporter je veliko krat na tapeti kot nek nezaželjen, ampak vendarle očitno je pomemben, če so ga hoteli skoraj da s sovražnim prevzemom in z velikim kupom denarja uničiti, kar jim potem ni uspelo. Kakšne pritiske pri vas doživljate, Nenad Gluhs? Reporter je bil, najprej pozdravljam vse prisotne, Reporter je bil ustanovljen leta 2008. V bistvu se je rodil iz tega, da so na delu, torej tedanji lastnik dela, Boško Šrot, prek svoje izvršnice Andrijane Starine Kosem, sta pač skušala spremeniti uredniško politiko Reporterja, nam prat glave. Takrat je šlo za to, da je bil pač tedanji mak, ne, ki smo enaka ekipa kot zdaj na Reporterju, je postal trn v peti, tedanjemu lastniku dela, ker je pač on spremenil nekak, bi rekel, tisto politično zaslombo, in se je obrnil tedaj proti gospodu Janši, ravno tako Andrijana Starina Kosem, in sta skušala Reporter kot desno-sredinski tednik obrniti proti pač predsedniku SDS. To je bilo pred volitvami, 2008 so bile volitve, in mi smo se temu uprli, pač nikoli nismo hoteli biti v funkciji nobene politične opcije ali proti določeni politični opciji. In takrat so na delu so videli, da nas na ta način ne bodo zlomili in so potem poslali ekipo novinarjev iz dela na MAK pod vodstvom gospoda Vesa Stojanova, ki je postal urednik MAG-a.
in njegova namestnica Mateja Babič in sta potem pač popolnoma zasukala tedanjo uredniško politiko MAG-a, torej on je postal urednik in mi smo vedeli, da tam za nas ni prihodnosti. In smo zaradi tega ustanovili oziroma smo k sreči našli investitorja, ki je bil pripravljen investirati v Novi tednik. Ustanovili smo Reporter, ki živi še sedaj in upam, da bo še dolgo živel. Kaj se je dogajalo z MAG-om? MAG je, mislim, da v letu ali dveh propadel. Ker seveda, če ti z enega desno-sredinskega tednika ga obrneš v levo-sredinskega, bravci temu ne bodo, ali pa levega, bravci temu ne bodo sledili in bo pač izgubil bravce naročnike in bo propadel, kar se je tudi zgodilo. Pri tem bi samo opozoril, ko smo govorili o političnih pritiskih na medije, da so izredno hudi tudi pritiski samih novinarjev na druge novinarje. Ne? To, kar se je nam zgodilo s prihodom teh delovih novinarjev, zanimivo je, da so ti isti delovi novinarji, recimo gospod Stojanov, gospod Babič, nekaj mesecev prej podpisali tisto znamenito peticijo 571 proti političnim pritiskom na medije, ne? Torej, da gospod Janša izvaja politične pritiske, potem so pa nekaj mesecev zatem prevzeli tednik in ga uničili, ne? V funkciji pa svojega lastnika. Ampak to je bilo tedaj. Na srečo smo našli izhod iz te situacije, še vedno lahko pišemo po svoji vesti, kot smo takrat. Je pa zanimivo, da se sedaj kot desno-sredinski tednik v zadnjih treh letih, dveh letih pa pol, treh letih soočamo s popolnoma drugačnimi pritiski, kontinuiranimi. Prej so kolegi tukaj opisovali pač politične pritiske se strani sedaj vladajoče politične opcije, se strani leve scene, protagonistov, ki so z levice. Zanimivo je to, da v bistvu politični pritisk na medije lahko izvaja tisti, ki lahko vpliva na recimo poslovanje medija, na njegove bralce, tako da ni nujno, da gre tukaj samo z vidika tiste formalne oblasti na določeni mediji, ampak lahko gre tudi iz drugih virov. Ne? In zelo zanimivo in za mnoge nerazumljivo je, da je Reporter kot desno-sredinski tednik že več let kontinuirano politično napadan se strani stranke SDS pod vodstvom Janeza Janše in pač njegovih ljudi v stranki. Zakaj je tako, je precej, pač mi smo se tudi spraševali, gre pa za to, ena zadeva je taka, pač Janša hoče monopolizirati prostor desno od sredine, vsi mediji, ki so desno od sredine in so kritični do njega, so problem, zaradi tega, ker to, kar piše Mladina, Delo, Dnevnik, tako in tako ni, več ali manj ni relevantno za volivce desnice, ker pač itak si mislijo, da so tisti mediji lažnivi, da so proti demokraciji, proti pluralnosti in nimajo vpliv na njih. Torej, če pa nekdo na desni piše določene kritične zadeve v zvezi z SDS, v zvezi s predsednikom SDS, potem je pa to večji problem, ker ta pa ima določen vpliv lahko na volivce. To je ena zadeva, zakaj se to dogaja, druga zadeva pa je, seveda, ker je gospod Janša skupaj s svojimi ljudmi ustanovil svoje medije, zdaj je relativno vplivna, vsaj v tem prostoru desno od sredine, pač Nova 24 TV, nova televizijska hiša, potem je tudi spletna stran od te hiše, na kateri pač promovirajo, to dejansko gre za strankarske medije, kjer promovirajo ne tako imenovane vrednote slovenske pomladi, ampak vrednote gospoda Janše in SDS. Kako se to kaže, recimo, kar se tiče Reporterja? Recimo, za primer, najbolje, da ponazorim s primeri, tudi družbena omrežja so tukaj vključena, posebej Twitter, kjer tukaj ne gre samo za en primer, ampak gre za kontinuirano dejavnost. Recimo, večkrat, to se mi zdi mogoče največji problem, večkrat so že pozvali naše naročnike, torej naročnike Reporterja, naj odjavijo Reporter. To še nisem slišal
Ne vem, mogoče je to kdaj počel Gregor Golobič, ne, ki je tudi rad imel pod kontrolo medije. Tiste, ki jih ni imel, je skušal vplivati na njih kakorkoli. In sicer, recimo že leta 2016, decembra, je gospod Janša tvitnil, z vsako novo naročnino se bo denarnica tajkuna odlaska še malo odebelila, vpliv foruma 21 pa se bo povečal. Torej, tajkun odlazek, ne? Mi smo pred 3 leti prišli v last skupine medijske medija 24, ki je v lasti gospoda Martina Odlaska in vse od takrat smo mi za njega in za pač SDS, za njihove podpornike, tako imenovani piškotarji, ki za drobiž pišemo po njegovem naročilu. Ne? Potem, zdaj, eden od zadnjih primerov, ki so ga sprožili pri slovenski demokratski mladini pod mladko SDS, ki ga vodi gospod Žan Mahnič, poslanec SDS, je on napisal na Twitterju ravno tako, zakaj bi plačevali tajkunski tednik, torej reporter, ki služi interesom globoke države in izrojene levice. Po naročilu razbija desnico, odjavite zdaj odjavite reporter zdaj, to lahko storite na naslovo in so potem celo dali link do naslova, ne, kjer lahko odjavijo reporter in so potem še objavili fotografijo, fotomontažo našega urednika z gospodom Kučanom in napis na tej monterani naslov, ki ste že odjavili reporter. To pomeni ne samo, da so si dali delo, da pišejo take tvite, ampak se je celo nekdo zavzel in je naredil montažo, pomeni so vložili določen čas, energijo v to, da bi odvrnili naše bralce, naše naročnike. Ne? Ja, to zdi se mi zelo problematično tudi, če, torej, jaz nimam nič proti temu, ne, da se določen politik ne strinja z osebinami v posameznem mediju, da piše, da govori, da pišejo neresnice, da so to leži, da so to obrekovanja, da to ne drži, s tem nimam nobenega problema. Tudi, če pošilja popravke, odgovore, to se mi zdi vse legitimno. Če pač se ne strinja kakorkoli z vsebino v mediju, zdi se mi pa zelo problematično, če se določen visok politik, ki je pretendent za predsednika vlade, spravi celo na družinske člane posameznih novinarjev. Recimo, kar se je zgodilo mojemu kolegu Igorju Kršinarju na reporterju, kjer je gospod Janša zapisal pred časom, da kar se je njegovi ženi sodnici sanjalo, torej Kršinarjevi ženi sodnici, to se je Igorju potem zapisalo. Njegova žena je sodnica, to pomeni, tukaj nima nikakršne zveze z zapisi v reporterju, ampak očitno je tudi ona problem, ki ga je treba povezati z članki od Kršinarja. Zame je recimo konkretno nedavno napisal tudi gospod Janša, naj si prihranim vrvico za čas, ko bo vir odlaskovih piškotkov usahnil. Torej, ko bo vir piškotkov od lastnika medijske skupine, v kateri smo usahnil. Jaz sem to razumel kot očitno namigovanje na samomor. Naj si prihranim vrvico. Glede kolega Ivana Puca je recimo zapisal, da že 20 let, že od časov MAGA, ustrajno in perfidno rovari proti delovanju pomladnih strank, celo pravi, nekje je celo tudi navedel, da smo Soroševa revija, to je očitno prevzel od gospoda Orbana tak diskurs. V eni od zadnjih številk je naš urednik zapisal eno šokantno zadevo, na katero zanimivo ni bilo kakšnega večjega odziva, in sicer je zapisal, da mu je gospod Janša novembra 2017 v razgovoru na 4 oči zatrdil, da on ima človeka, ki mu nosi elektronska sporočila iz reporterja, da on ve, kaj se pri nas dogaja, da mu je prinesel cel kup elektronskih sporočil, ki jih on pač lahko prebere. Ne? Kaj to pomeni?
To so udbovske metode, ne? Poskušaš vohuniti z novinarji, odirati v njihovo komunikacijsko zasebnost, skušaš nekako imeti pregled na tem, to se mi zdi popolnoma nespremljivo, kar je zanimivo. Jaz sem pričakoval, da bo gospod Janša to zanikal, pa ni zanikal, vse do danes tega ni zanikal. Jaz sem 100%, da moj urednik si česa takega ni izmislil. Mi pa nismo izjema, ne? Na prostoru, recimo, desno-sredinskem je nekaj medijev, še vedno so, ne? Eden od teh, recimo, domovina.je, spletni portal, tudi na njih se je že spravil, ko so objavili kakšen komentar, ki je bil pač v določeni meri kritičen do SDS. Včeraj sem slučajno videl, da se je predsednik SDS odzval na poročanje Radia Ognjišče, ki mu ni mu bilo všeč, da Radio Ognjišče ni dovolj podrobno poročal, češ, da ni dovolj podrobno poročal o taboru SLS. In je napisal, češ, ali hočejo izgubiti poslušalce. Torej, če ne more kontrolirati določenih medijev, izkuša diskreditirati. Stvar je zdaj v tem, pluralizacija slovenskega medijskega prostora. Vsekakor je potrebno, vsekakor je slovenski medijski prostor preveč nagnen v levo. Ne? To so zgodovinski razlogi za to. Tudi večina, bi rekel, novinarjev svetovno nazorsko bolj na levi. Ljudem ne moreš spremeniti možganov, ne moreš odraslih ljudi preuzgajati, ne, da bodo razmišljali drugače, in to je nesmiselno. Pač vsak ima svoj svetovni nazor. Večkrat sem pa že razmišljal, recimo, če bi nekdo imel denar, velike količine denarja in bi hotel ustanoviti nek velik dnevni časopis ali pa veliko televizijo, kjer bi hotel zaposliti 200 novinarjev v Sloveniji, pa bi bil ta lastnik, recimo, tako v slovenskem terminu desno-sredinski ali pa pomladni, 200 novinarjev desno-sredinskih v Sloveniji mislim, da sploh ni. In jih ne bi mogel nabrati toliko novinarjev. Ne? Ali bi imel pa zelo velike težave pri tem. Zanimivo je to, da so nam pred kratkim smo objavili intervju s predsednikom vlade, gospodom Šarcem, ne? Za katerega smo se dogovarjali, mislim, da 2 ali 3 mesece, ker je bil zaseden precej. Ko smo objavili ta intervju, je Nova24 objavila takoj zatem članek, kjer so pisali, da smo klečeplazni piškotarji, samo zaradi tega, ker smo objavili ta intervju s premijerjem. Mislim, da nikjer na svetu, ljudje pač, novinari povsod po svetu delajo intervjuje s predsedniki vlad. To je normalno novinarsko delo. Zdaj, če se tudi desno-sredinski z levimi, levi z desnimi in tako naprej. Samo zaradi tega si potem klečeplazni piškotar. S tem, da bi rekel, da mi smo večkrat že gospoda Janšo prosili v zadnjem obdobju, tudi ne vem, v zadnjem letu, dveh, za intervju, vedno ga je zavrnil. Pa ne samo to, da je zavrnil intervju, tudi celo svojim poslancem je prepovedal, da bi dajali intervju v tedniku Reporter. Večkrat smo naleteli na njihov odziv, smo prosili kakšnega poslanca, je rekel, ja, veste se, jaz bi dal vam intervju, ampak nočem imeti težav v stranki. Ne smem ga dati. So že ljudje imeli težave, ker so sodelovali z nami, ne, znotraj njihove stranke. Ko sem govoril glede pritiskov novinarjev na druge novinarje, ne, to žal ni samo domena tako na levi strani, ne, ki so jih kolegi opisovali. Mi smo na primer se strani ravno tako medija SDS Demokracije doživeli, da so začeli objavljati oglase, kjer so imeli napisano, torej posameznega njihovega naročnika, ki je rekel, do zdaj sem imel naročen Reporter, od zdaj naprej imam Demokracijo. To je eklatantno protizakonito oglaševanje, mi smo se pritožili na inšpekcijo, od tedaj tega niso več počeli. Ne? Tako da, jaz bi rekel, da nedavno mi je nekdo
očital na Twitterju pač podpornik od SDS, da češ, da sem konvertit, zakaj sem spremenil stališča, zakaj sem zdaj kučano in ne vem kaj, pa sem mu napisal, da sem jaz bil, sem ostal in bom na strani vrednot slovenske pomladi. Torej, ne na strani gospoda Janše, ne na strani SDS, ne na strani NSI, ampak na strani vrednot slovenske pomladi. To pomeni, če se bo katerakoli od teh strank ali politiki odmaknili od teh vrednot slovenske pomladi, potem se bom jaz pač odmaknil od njih. Ne? Toliko za enkrat o tem. Hvala. Zdaj, precej časa smo porabili, več kot sem računal, očitno so problemi še globlje, kot se zdi. Šli bi še en krok, mogoče z replikami oziroma s tem, kar vsak hoče povedati, glede na to povedano, tako da ne bom šel s konkretnimi vprašanji. Peter Jančič. Nadaljeval malo pri tistem, kar je govoril gospod Pirkovič, pa bi morda tudi prišel potem do problema, o katerih smo slišali z reporterja. Gospod, pri gospodu Pirkoviču je zanimivo to, da je on to zelo osebno omejil. Ne? Problem je bil, ko govorimo o intervjuju z Thompsonom, veliko večji po posledicah, ki so sledile. Ne, dejansko imamo tu primer nekega žurnalistično, če gledamo z vidika etičnih standardov, ki veljajo v tej državi, pravilnega ravnanja. Ne, nek tuj pevec je bil v Sloveniji od predstavnikov oblasti, recimo mariborskega župana, tedanjega gospoda Fišterovca in predstavnikov izvršne politične oblasti, neposredno obtožen, da je fašist, ustaš. In to so mediji prenašali. Nobeden od velikih medijev in uglednih novinarjev, ki menda spoštujejo profesionalne standarde, ni reagiral profesionalno in poskusil pridobiti odziva. Nihče. Potem so to naredili oni in so pridobili odziv. In kaj se je zgodilo? Takoj so bile reakcije na Twitterju, če že govorimo na Twitterju, pač ene od pomembnih urednic, da je to katastrofa za javno televizijo, da se je pridobil odziv. Zdaj, poslišali smo konsekvence, ki so bile za novinarja, ne? Ampak zgodilo se je dosti več. Zaradi tega je bila potem zahteva direktorja, da je treba odstaviti odgovorno urednico javne televizije. In tisto, kar je zanimivo, je to, da je direktorica televizije, tega pa kolega ni omenil, Ljerka Bezilj to zavrnila. Ni bila pripravljena pristati na takšne sankcije. In potem so poskusili njo odstaviti. Ne? In tisto, kar je zabavno, je to, da na koncu jim to celo ni uspelo v programskem svetu, ker jim je, čeprav je 19 ali 20 svetnikov, velikansko večino ima vladna koalicija v programskem svetu podpisala, v zahtevu direktorju, da jo morajo odstaviti, je pri glasovanju bilo zgolj 14 glasov. En je zmanjko. Potem jih je nekaj odstoplo, ker ta akcija politična ni uspela. To se je dogajalo leto pred volitvami. To je bilo pomembno sporočilo pred volitvami, kdo obvladuje javno televizijo. Ne? Ampak pol leta kasneje je pa vendarle uspelo gospodu Kaduncu to urednico Jadranko Rebenik dokončno odstaviti. Z isto argumentacijo je dodal še nekaj zraven. Pozneje je odstopila tudi direktorica televizije. Zdaj, a je bil nek strašen škandal, upor, je društvo novinarjev obvestilo mednarodno javnost zaradi kršitev elementarnih standardov ravnanja in poseganja ne, oblastnega. Pazite, direktor ni novinar. Direktor je politično nastavljen. In je politično reagiral, vse jaz ga razumem, ampak da se pa noben ne upre, resno. To pa ne razumem, jaz sem vse. Pazite, na nek način je gospod celo pošten. Jaz sem ga zelo kritiziral in sem pač reagiral, da naj predstavi še svojo plat, je pripravljen v intervjuju pojasniti svojo plat medalje, je pristal, sva naredila intervju. On pa zastopa to stališče, to je v redu. Tisto, kar mene skrbi, je to, da novinarska organizacija ni branila novinarskih standardov in novinarja in urednice. In da na koncu pač se je zgodilo, kar se je zgodilo. Mi smo si sami krivi, to razlagam, novinarji. In če se ne bomo boljše branili, bo problem samo še večji. Tisto, kar imam jaz malenkost problem pri reporterju, je pa, da se po mojem, vendarle je treba videti razliko ne, med temi oblastnimi ravnanji, ko oblast posreduje in zlorabi oblast za to, da bi dosegla neke cilje v medijih in nekimi konflikti,
ki so lahko zelo boleči, lahko da tudi predsednik SDS apsolutno nima prav, gre lahko čez mejo, ampak zdaj to, on je vendar v opoziciji in to ni oblastno ravnanje. In zdaj sporočila na Twitterju so groba, lahko kdaj nedostojna, to počne tudi drugim novinarjem, tudi javne televizije, recimo nek sodni spor o prostitutkah, mislim, da je tudi tisto bilo zelo narobo, ne. Ampak na drugi strani tudi mi smo novinarji pogosto ostri do novinarjev, do politikov, ne, in je tu bi jaz malo druge standarde, čeprav pa lahko, se pa strinjam, da pa včasih gredo stvari tudi če smejo. Na nek način pa kaže, da ste pomembni mediji, pa še to bi rekel, da mi ne bo kdaj kdo kaj očital. No, sodelujem z reporterjem in v tem smislu nisem nič pristranski, pa tudi z kolegi na Novi. Ne. Mislim, oboje poznam. No. Samo ne bi pretiraval to razlagam. Mislim, da je ta problem recimo na javni televiziji, ne, če gledamo Jadranko pa gospoda Pirkoviča, vendar ima neko čist drugo dimenzijo. No. Je pa tudi drug zanimiv. Ja, kot sem povedal že na začetku, pritisk na določen medij torej vsak lahko izvaja od politikov pritisk na določen medij. Seveda, večina teh pritiskov, če na primer pritisk, ki so ga skušali izvesti iz madžarske ambasade na tednik Mladino, ki je objavila neko naslovko z Orbanom zdvigneno desnico v nacistični pozi, je irelevanten. Torej, mađarsko veleposlaništvo ima ničen vpliv na uredniško politiko Mladine. Dejansko gre tukaj za nek proforma pritisk. Oblastni pritiski so ponovadi lahko učinkoviti, recimo pritisk, ki ga je govoril gospod Šarec, glede tega, ali bi državna podjetja oglaševala v medijih, ki širijo sovražni govor, tisto je lahko zelo učinkovit pritisk, če odtegnejo oglase. Ne gre pa tukaj samo za pritiske strani oblasti. Pritiske lahko izvaja tisti, ki lahko vpliva na poslovanje določenega medija. Če ima medij večinoma desno-sredinske bravce, in nekdo, ki ima velik vpliv v tem političnem prostoru na desni sredini in poziva ljudi, naj se odjavijo od tistega medija, je lahko škodljiv za tiste medije. Odvisno je, za kateri medij gre. Če bi to pozival za Mladino, je to irelevantno. Če pa to počne kontinuirano... Kaj? Za njih je celo reklama. Ja, za njih je lahko reklama. Vsej, bom rekel, nam to do zdaj ni pretirano škodilo, ne? Ampak pri določenih ljudeh na desnici to lahko sproži vprašanja. A ste vi res Kučanovi, a ste vi res zdaj Udbovski, Sorošovi in tako naprej. Ne? Kar so seveda neumnosti. Ampak oni imajo zaupanje v predsednika SDS. To ni kdorkoli, to je osamosvojitelj. Bil je dvakrat predsednik vlade, užival določen ugled na tej strani. Ne? To pomeni, z te pozicije to je nedvomno pritisk. Dobro, če se vrnemo naprej k državni televiziji, mogoče zakaj delamo razliko med mediji? Državna televizija in državna tiskovna agencija sta financirani strani države in davkoplačevalcev. In imajo poleg novinarskih kodeksov, imajo tudi svoje programske standarde. Konkretno na RTV-ju so programski standardi, ki so še veliko bolj natančni, veliko bolj strogi kot konkretno Münchenska deklaracija oziroma kodeks novinarjev. Zato imajo tudi recimo varuhinjo pravic gledalcev in poslušalcev na RTV-ju. In kako je potem možno, da se vendarle to dogaja, mogoče še huje cenzura in samo cenzura kot v drugih medijih? To je Možina. Ja, hvala. To ste odprli zelo zanimivo temo. Prav gotovo ta varuh je, no, sicer pritiski na naš medij so tudi z vidika določenih javnosti v smislu odpovedi RTV prispevka.
Na zadnje je bil tak eklatanten primer prav na tisti znameniti seansi v Kopru, kjer je Boris, kjer sta Boris Kobal in Tit Turnšek pozivala na 40 tisoč, mislim, da je članov Zveze borcev in da naj odpovejo RTV prispevek in tako naprej. Tudi bi se navezal malo na Igorja, ki je omenjal, ne, da je blagohotno Tit Turnšek pač sugeriral, da bi morda naredili red na tretjem programu. No, v primeru oddaje Pričevalci je zahteval, napisal, zahtevamo, da se oddaja Pričevalci ukinejo. In čez nekaj mesecev, zdaj ne vem, če je tukaj kakšna povezava, morda je ni, meni se zdi, da je, je tudi sedanja direktorica Televizije Slovenija, gospa Natalija Goščak, rekla, da ona bi to oddajo ukinila, no, pa še kakšno drugo, da bi jo pač ukinila, če bi bilo ponjeno, ker ne vem, ker razdvaja, ne, ker tako, to je v bistvu tudi formulacija Tita Turnška. Zanimiva je ta vloga varuhinje v tej zgodbi in v vseh zgodbah tudi pri kolegi Pirkoviču. Morda sem jaz tudi na podlagi tega, kar se je njemu zgodilo in takrat smo se v bistvu zelo borili za to, da bi bila stvar drugačna. Ampak argumenti, ko gre za politične cilje, tudi na televiziji in tudi, ko so vključeni novinarji, očitno niso pomembni. V mojem primeru, ne v primeru, kaj so bliže ti vulgarnih izrekov na radiju Slovenija, kako je že bilo, Igor, pomagaj mi, kdo je bil že ta primer, Šurc, ne? Kolega Šurc, ki je, ne vem, direktno tudi sam žalil poslušalko na grob in vulgaren način, potem Špela Kožar, so bili primeri eklatantnih kršitev programskih standardov, ne? Po mnenju. Takrat varuhinja ni odreagirala, niti približno ne na tak način. V mojem primeru je pa, mislim, da celo predčasno prišla z dopusta, me tudi hotela videti, me poklicala in na tistem sestanku, tamkrat poleti, je že sama, brez da bi prišlo, da bi prišla kakršnakoli konkretna pritožba, napovedala, da tukaj je šlo za kršitev in se posebej angažirala za to, da bi instrumentalizirala to kot neke oblike pritisk po scenariju, da potem seveda ugotovi kršitev in da potem programski svet mora odreagirati in generalni direktor, vsi so bili seveda za, ampak zanimivo, kljub vsemu se jim ni posrečilo, ker je bil javni pritisk tako silovit in velik, da so se tega ustrašili, tudi en programski svetnik je na seji rekel, jah, rekel, se mi bi to ukinili, ne, ampak pol bo jutri 5000 ljudi pred hišo. Se pravi, niso pomembni argumenti, ampak pomemben je strah in delujemo v sferi strahu, ne, ne vem, ali pa grožen, tako je drugače. V trenutku, ko se je varuhinja tako pristransko odzvala in ko odigrala v resnici sramotno vlogo, po mojem prepričanju, je ravno kolega Gliks ugotovil, da je gospa Ilinka Todorovski upisana v register sodelavcev službe državne varnosti. Zame, seveda, ki se že celo novinarsko kariero ukvarjam s problemi, ki se dotikajo tudi delovanja službe državne varnosti oziroma njenih predhodnic VOS-a, OZNE, UDBE, je bila seveda ta informacija zelo zanimiva. Denobenka potem ni zanimalo na RTV-u, da gospa pravzaprav ni znala pojasniti, zakaj se je tam znašla. In še vedno to ne zna pojasniti, sam pravi, da pač ni nič delala v to smer, kakorkoli, ampak zelo zanimivo. Zame je to, je tukaj neposredna povezava med načinom, kako ona deluje in med tem, kar piše v tem udbovskem dosjeju. Jaz sem takrat na njene ugotovitve napisal eno zelo tehno analizo, lahko rečem, ker sem se res potrudil, mi je vzelo veliko časa, tudi v pravnem smislu zelo decidirano. In pomislite, ne, tam sem ne samo ovrgel njene očitke, ampak tudi argumentirano napadel tisto, kar je ona ugotovila in tudi njeno pozicijo, ker je pač ona tudi kršila svoja pooblastila in pravilnik, ki ga je RTV Slovenija sprejel. Na seji programskega sveta, ko so poskušali doseči neke sankcije proti meni, sem jaz prinesel, oziroma smo, ker predsednik programskega sveta, gospod Baškovič, ni želel razdeliti tega mojega teksta, mislim, da na 8-9 straneh, med programske svetnike, ne zato, da bi sprejeli mojo argumentacijo, ampak da bi se seznanili, ampak očitno so raje odločali s tem, da so vedeli manj in da niso poznali celotne zgodbe. To je neverjetno. In potem smo mi sami razdelili programskim svetnikom na seji programskega sveta. Oni so o temi govorili, ne? Imeli so ob sebi, ampak niso hoteli tega prebrati in do današnjega časa se niso bili sposobni soočiti seveda s težo bremen, ki so v tistem dokumentu očitani.
In no, in ta isti seji sem bil tudi sam prisoten, govorili so o meni, kompetentno znam seveda se tudi braniti in imeti svoje stališče, ampak mi niso dali besede, ne morate verjeti. Se stvar je potem, mislim, da je dosegla tudi nek kontraefekt in je spadla neumna in bizarna. Kako se na RTV-ju urejujejo take malopridne zadeve? Ne? Jaz sam sem bil dokaj svoboden tudi pri izbiri gostov, za pričevalce sploh, čeprav so recimo število oddaj prepolovili na polovico. Ko sem želel, da se ta oddaja zaradi gledalcev, ki so pod zvesti, loči od oddaje Spomini, proti kateri jaz sicer nimam nič, tudi z gospodom Lombergarjem, ki to dela, normalno sodelujeva, kolaborirava, tako rekoč. Ampak ne, v bistvu so, je vodstvo to želelo pomešati, da se izmenjujejo oddaje na način, da se da gledalci naletijo na obe. Dobro, tudi tu, to ni najbolj pomembno. Ampak potem se je začel pa velik pritisk že takrat, pravzaprav, ko sem opravil pogovor z Radom Pezdirjem, to je bilo poleti, dve leti nazaj približno, leto in par mesecev. In seveda, takrat je Rado Pezdir, to je bil tak res zanimiv pogovor, Rado Pezdir zelo konkretno tudi z dokumenti, ki so jih pokazala v tej oddaji, kar je seveda mnoge šokiralo, ker to so bile take komorne oddaje, dolgočasne, zelo konkretno obtožil vrsto, ne rečem, predstavnikov globoke države, če jih tako imenujem, in tudi nekdanjega predsednika Kučana in predsednika Zveze komunistov in tako naprej. Tudi, recimo, pokazali smo dokument, da je račune za njegovo predsedniško kampanjo za RTV plačeval kazino Portorož in tako naprej. In jaz sem potem, logično se mi je zdelo, da povabim v to oddajo tudi nekdanjega predsednika Kučana in napisal sem mu relativno, mislim, prijazno, korektno vabilo gospodu Kučanu, da bi ga gostili, da bi se pogovarjali pač o vseh odprtih zadevah in aktualnih. Na kraj pameti seveda mi ni prišlo in nihče od mene ni pričakoval, da bi se z njim pogovarjal na nekorekten način. Ampak zanimivo, ne, kako deluje ta, rečem, oddelek globoke države na RTV-ju. Predstavnici za stike z javnostjo, ali kako bi se temu reklo, predsednika Kučana, se ni zdelo niti potrebno meni odgovoriti, ne? Ampak je takoj prišla na drug nivo in komunicirala z vodstvom. Meni se predsednik Kučan žal ni oglasil in nisem imel še priložnosti, čeprav moram reči, da to vabilo je permanentno, ga lahko še zmeraj uveljavimo. Je odprto vabilo. Je odprto vabilo. Ampak potem je, mislim se, to je bizarno, ne? Kako, potem so ga sprejeli v hišo in on je potem na tretjem programu, Igor takrat ni delal ali pa niso tebi zaupali tega poslanstva, je nekje na neki pručki sedel s kolegom Veseličem in tam sta govorila o vsem mogočem, tistem, kar je bilo v zraku, zaradi česar je prišel, pa nekako nista odprla. In v bistvu sem videl vso to bedo pravzaprav. Ne? Ko nek medij poskuša, ne, uslužno nekako odreagirati na nejevoljo enega pomembnega bivšega politika, hkrati pa to niti ne zna več narediti na nek, kaj narečem, na nek dovolj vzvišen način. No, s to cvetko bi mogoče zaključil. No, dolgo let je krožila urbana legenda, da pomembni novinarji, preden dobijo službo na RTV-ju, da morajo iti nazaj ter k Kučanu. Ne vem, koliko je to res, zato vaju sprašujem, ki bolj poznata. Imam pa recimo vir še pred dvemi ali tremi leti približno. Za konkretno ime, zdaj ga pač ne bi imenoval, ampak da je moral iti ravno tako na zajtrk. Reč, da se bi tega zajtrka veselil, ma žal nisem bil nikoli povabljen. Bolj imam na sumu kolego Pirkoviča. Ne, ne, ne. Dobro smo jedli, dobro. Ne, pravzaprav, kolega Pirković je bil zaposlen na mojo zahtevo takrat, tako da ne bo nič s tem. Ja, želite. Istočnica. Zajtrk. Ja, zajtrk pa replika, ne, za tisto, kar je bilo nazaj. Ja, ne, par bistvenih, to je zadnji krok, bi še povedal, bi tudi nadgradil možino, ne, včasih nastane vtis, da nekoga ne vabiš, ni res, ne. Profesionalnost narekuje, da vabiš vse in profesionalnost narekuje, da imaš korekten odnos do vseh. Problem vsakega posameznika je, da ima nek svetovni nazor, vendar se to ne sme, se ne sme kazati. Ne. Trenutno je obravnave pri varuhinji
gledalčevih pravic. Trije telefonski klici, ne, dobila je tri telefonske klice. V petek je prišlo pismo, da moramo odgovoriti, ker se gledalci sprašujejo, kako to, da smo vabili tako enostransko zasedbo. Ne. Pri čemer sem trikrat v oddaji povedal, da smo vabili različne akterje, prišli pa so. Ne. Prišel je vrhovni sodnik Zobec in prišel je nekdani predsednik parlamentarne komisije za pravosodje dr. Vinko Gorenak. Ne. Dej, mi za razliko od koga drugega vabimo vse. Ne. Zadnje čase pa res, da se državni organi, ne stranke, državni organi enostavno vse manj soočajo s kakšnimi nasprotnimi mnenji, nasprotnimi očitki, ne, ker ali bi verjetno mislijo, da nimajo argumentov, ali bi pa pogoreli, ali so pa tako vzvišeni, ne, da enostavno se izmotavajo, da je, ne vem, enega boli noga, drug je na službenem potovanju, potem, ko rečeš, ok, ministrstvo pravosodje ima 200 zaposlenih, kogarkoli pošljete, pa se zavijejo v molk. Ne. S tem, ko nekoga povabiš, enostavno opraviš svoje nalogo. Ne. Še nekaj o tem, da imajo stvari svoje ozadje, svoj namen, ne, recimo, ja, kot je kolega Jančič govoril, absolutno sem pozabil omeniti širšo dimenzijo tega mojega primera. Takrat je hrbet držala Jadranka Rebernik, celo za ceno mesta odgovornega urednika informativnega programa Televizije Slovenije, ki je po kakšnem pod kriterijo tudi najpomembnejše uredniško mesto v državi. Ne. Vsa bizarnost nakazuje, da njih Thompson čist nič ne moti. Jaz verjamem, da njegovo liriko marsikdo od vodstva posluša v avtu, ki je izredno lepa lirika ljubezenske pesmi, dobil tudi Porina, ne, na Hrvaškem, to je najviše priznanje hrvaški komercialni glasbi. Glede na to, da so slovenski glasbeni prostor zdaj osvojile klape in da slovenska glasba izrinja, jaz verjamem, da Thompson je vse bolj priljubljen. Vendar, ni bil problem Thompson, ker so malo kasneje so neveliko poročali o četniškem vodju, ne, se pravi Bora Đorđević, ne, riblja čorba, z odsotnostjo vsake kritične presoje, ni bilo v kontekstu, kar so meni očitali, ne, se pravi, tako da to je larifari, prireditev nosi bom rdečo zvezdo, hvalospevi o tem, čeprav mogoče tudi za nekoga želiva, pa bi moral to v nek kontekst, kot pravi varuhinja, ne, postaviti, ne, ne. Absolutno, kar se tiče novinarskih standardov, vi veste, da se te standarde lahko razlaga, kot želiš. Če te policist hoče kaznovati, ti bo najdel prvo pomoč, ki je pretekla včeraj. Ne. Pa boš dobil kazen. Tako da to je brez veze. Važno je samo, koliko si kdo upa, koliko ne. In tle je tudi neka moč preživetja, naslov nekega dokumentarca. Ne. Kako to poteka, recimo tretji program, mi smo ga zdaj uspeli dvigniti iz povsem marginalnega, nepomembnega v to, da se pa ta medijska scena o tem pogovarja. Da, in da Vezjak piše cele traktate o tem in tako naprej. Lejte, ko sem, bizarna stvar, ko sem pred dvema mesecem in pol najavil pogovor z doktorjem Matevžem Avbljem, ustavnikom, predavateljem na fakulteti in tako naprej. Ko sem najavil ta pogovor kot napoved oddaje, seveda so zavrnili. Si predstavljate, napovedal sem oddajo, vsebine oddaje na tej isti televiziji in ta ista televizija to zavrnila. Ampak, seveda, meni dalo miru in sem premleval, zakaj. Odgovor je bil takih na MMC. Ne? Na MMC sem napisal danes večer Avbel, če bi napisal Viktor Avbel, bi mogoče objavil, ne? Ker bi to Matevž Avbel ne, ne. Napisal sem članek, ne? Kjer med drugim pa malo pokritizira tudi
piše Avel, majhen narod mora znati omejene resurse kompenzirati, kar pomeni, da mora imeti zelo jasno voditeljsko strategijo, česar Slovenija zlasti od 2009 ni imela, ugotavlja Avel. In seveda, ker je vsebina članka bila taka, ki je bila nenaklonjena trenutni oblasti, je bilo navodilo odgovor MMC-ja, takih napovedi oddaj na MMC ne objavljamo, ampak je to v domeni PR službe in njihovih sporočil za javnost. Zato je najbolje, da se obrnete na njih. Ob 6 zvečer oddaja bila po 8:30. Oni bi ne z veseljem zanima, ampak to je stvar PR-a, ne objavljajo. Si predstavljate, da je to bilo na Pop TV-ju, a do 8 zvečer ni tistega novinarja več, gre v 6 zgubi službo. Ne. Hočem več, take stvari. Potem zadnjič arhiv, ne. Vsaka oddaja v arhivu, vse to oddaja v real time, gleda malo ljudi s tem zlobcem, ne zlobcem, zobcem na žalost marsikoga. Izgledamo, pošljite mi linke, ne, link povezava do oddaje. In ni. Se pol ljudje se pridržujejo. Skrili so jo, ne, je, link najdeš, potem pa neki zanesenjaki, vse smo jo najdli, moraš celo ime oddaje imeti, pa vtipkati, pa tam, ni pod tem datumom, pa tu in drugim, hoče reči, ne vem, kaj se temu reče, ali splet nesrečnih naključij, slučajno, spet pri meni, pa pri, ne vem, no. Tako da, to so take stvari, ampak, spravim, če se o tebi piše, če koga jeziš, je pomen to prav, se mi zdi pa nezaslišano, da vendarle čutiš, ne, čuti se, to ni pritisk, ampak čuti se tako malo podpore, tam si, da, te ne moramo, bodi, ne, ampak nič drugega, ne, nobenih najav, nobenih napovedi, nobenih reklam, če kaj pošleš, ti zavrnejo, ne, dobim občutek, da imajo interes, da bi te oddaje čim manjši meri bile gledane. Vsaka televizija stremi k temu, da bi čim bolj bilo gledano. A je tle kakšno načelo programskih standardov, jih jaz nisem videl, a pa sem izpustil. Oddaje RTV morajo biti čim manj gledane. Ne vem, ker tako občutek imam. Ne? Evo, toliko. Mogoče še dr. Možina, glede, vaše oddaje so namreč zelo gledane na internetu in sam sem večkrat že opazil, recimo, da menjujejo naslove. Ne, ti pošliš, recimo, imaš en link, dodaje, čez 3 dni zamenjajo nek drugi naslov in potem je seveda veliko nižje število ogledov in navdušenih všečkov. Tako, res jaz sem nisem niti vedel, ker nisem tako spremljal, ampak recimo oddaja Pričevalci, ki je marginalna tako v programski skemi RTV-ja kot v finančnem smislu, pa sploh nezaznavna, ampak je imela izredno veliko spletnih ogledov in so določeni primirki, ki so bili res izredno odzivni, so bili resetirani, se je štelo spet znova. Ne? Tudi v primerjavi recimo z zelo dragimi in odmevnimi oddajami so Pričevalci, tudi seveda zaradi ure, ko so predvajani in tudi zaradi dejstva, da zanimajo Slovence po svetu, imeli veliko ogledov. Izvalo me to, kar je Igor omenil, ne, ali zdaj jaz se prizadevamo za to, da imamo gledalcev in uporabnikov naših vsebin več ali manj. Ne. Tukaj RTV naredil eno zelo neverjetno potezo, pravzaprav sovražno do gledalcev in poslušalcev, ko je 1. aprila lansko leto uvedel obvezno registracijo za video in tudi ostale vsebine na MMC-ju. Lejte, ta stvar je neverjetna pravzaprav in je obstala. Do takrat si ti lahko svobodno, ker si pač tudi plačnik RTV prispevka in znotraj nacije je to normalno, uporabljal te vsebine in jih gledal tudi za nazaj. Sedaj so v povprečju na voljo gledalcev prosto dostopne en teden, pozneje pa ne. Med prvimi oddajami, jaz sem se zelo hitro pritožil, ker so se mi, jaz nisem vedel, ampak so se mi začeli gledalci pritoževati, med prvimi, ki so padle pod to normo, ta normativ, so bili seveda Pričevalci. Tudi številne druge oddaje so bile šele kasneje, nekatere še zdaj nisem, ampak Pričevalci so bili najbolj nujni, da jih postavimo pod ključ. In moram reči, da so dosegli svoj namen. Več kot polovico manj ogledov je kot prej, razlogi so različni,
komplicirana registracija, imam take žalostne zgodbe, recimo za Avstralije. 97 let staro gospo peljejo na drugi konec Sidneja, zato da bo pri enih prijateljih pogledala svoje pričevanje in ne morejo noter, ne morejo prideti, se ne morejo registrirati in je ena cela žalost, pravzaprav ena neumnost. Ko sem se pritožil, so mi, nimam zdaj sabo te odredbe, so mi citirali vodstvo eno uredbo, evropsko, sveste evropske direktive, ne moremo nič, žal bi, ampak res ne gre. In v bistvu, to je laž, čista laž. Ta uredba sploh ne predvideva in ne zahteva tega. In tudi tukaj javnost pozivam, sem zaposlen na RTV Slovenija, delujem v interesu gledalcev in poslušalcev in tudi RTV Slovenija, apsolutno, ampak RTV Slovenija mora odpreti te programe za ljudi, ki so jim namenjene, ker tudi končno dobivamo kar znaten del svojega proračuna z plačevanjem RTV prispevkov. To se mi zdi res ena obotnost. Pa še ta... Registracija pomeni zbiranje podatkov. Tako je. Registracija pomeni zbiranje podatkov in ne veš, kdo te podatke pravzaprav obdeluje, kdo jih nadzoruje. In sem imel tudi primer ljudi, so rekli, tudi celo na RTV-ju, veš, jaz se ne bom prijavil, ker bodo vedeli, da gledam. Ne? Take stvari so. Ena najbolj bizarnih, kar se tiče MMC-ja, je ta. Meni so včeraj objavili članek, ki sem ga napisal o aktualnem intervjuju z gospodom Hribernikom in mislim, da je tudi relativno normalno uvrščen. Veliko krat je bilo tako, da sem tekst napisal, zaston tekst, ki ga pač ponudiš svojemu delodajalcu in če je že bil objavljen, si ga nisi mogel najdeti, čeprav smo vešči teh orodij, ampak si ga moral res vtipkati nekje, ne vem, ime intervjuvanca, svoj priimek, da nekako si v tej kombinaciji mogoče prišel do te vsebine in ko si do nje prišel, pa si že videl, da je nekaj negativnih komentarjev dol napisanih, ker so, in to vem, dežurni pravzaprav na MMC-ju, nekateri skrajneži, ki pod nicknamih pišejo komentarje posebej na račun svojih kolegov, ki jih iz ideoloških razlogov ne marajo. In ti komentarji so bili zelo, zelo hitro dol, čeprav so ljudje pravzaprav zelo težko to dobili. Imamo pa še eno, to moram reči, kljub temu, da velik del MMC-ja deluje dobro in ga je treba pohvaliti dejansko, ampak imamo pa tam skrajneže, ki si privoščijo neverjetne stvari. V zadnjem primeru, to je bilo lansko leto, nekje ob zatonu te afere pogovora z Dežmanom, je šel en članek o tem in kjer so me gledalci pohvalili in so obstajali tri komentarji, pohvalni, ki so govorili o tem, da je bilo to dobro narejeno in nekaj v tem smislu, a veste, da so jih zbrisali. Pa to niso bili sovražni komentarji, da se razumemo. Ampak jih je administrator MMC-ja izbrisal. In ko sem jaz se pritožil na to, ker sem pa zvedel, ker so mi ljudje povedali, niso odreagirali. Kaj pa če ne odreagirati? To je tisto žalostno dejstvo. Ne? Ampak jaz zmeraj, ko prihaja do teh sporov, povem, lejte, na privatni televiziji, na privatnih medijih, počnite, kar hočete. Jaz upam, da se vam bo to slabo obrestovalo, ker ni pošteno. Na javnem mediju si nihče ne mora tega privoščiti. In jaz tudi sam sem imel pač to čast, pravzaprav dolžnost, da sem bil nekaj časa na vodstvenem mestu. Lejte, ni enega primera, ko bi lahko nekdo rekel, lejte, to pa niste hoteli objaviti, v to temo pa niste skočili. Vse smo, cel spektr, ali od Patrije do ne vem česa vse, do takrat Golubiča in Ultre, vse smo delali. Problem sedaj je, ker se postopa zelo selektivno. In prej, ker je že Igor omenil sodnika Zobca, sodnik Zobec je tudi, ne vem, dva meseca nazaj v intervjuju, pač mojem, nekega drugi ni povabil, izrekel ene zelo hude obtožbe na račun vodstva Vrhovnega sodišča in korupcije in celo nakazal konkretno, kaj se tam dogaja. A mislite, da so moji kolegi šli posledi tega, pa preverili mogoče se sodnik Zobec izmišljuje in laže? Ne, šel pa je časopis Finance, res, in ugotovo, da gre pravzaprav za sum korupcije tam v 100 tisočih evrov. Nenad, zadnji si. Ja, glede TV Slovenija, ne, katera je upravičeno bolj tarča kritik, kot so zasebni mediji, ne, zaradi tega, ker jo pač vsi plačujemo, ker ima zakonsko podlago, to svoje poslanstvo, ki ga seveda TV Slovenija v veliki meri ne izpolnjuje. Ne. Tam je en kup bizarnih stvari. Naprimer, jaz sem večkrat že pisal, da določeni novinari RTV Slovenija napadajo svoje novinarske kolege, s katerimi se ne strinjajo, torej napadajo jih javno prek družbenih omrežij. To je nekaj nezaslišanega, ne, da bi v nekem zasebnem mediju, recimo Pop TV,
en novinar obračunaval z drugim prek družbenega omrežja. Ne vem, če bi bil dolgo v službi. In potem sem jaz, pri čemer imajo na TV Slovenija, ne vem, ali etični kodeks ali pravilnik, v glavnem nek akt, ki pravi, da morajo novinarji RTV skrbeti za ugled te hiše, torej ne samo pri svojem delu kot novinarji, ampak tudi sicer. Ne. Konec koncev imajo tudi status javnih uslužbencev. In sem jih vprašal, kako bodo reagirali. Naprimer, en novinar Boris Vasov iz MMC je znan potem, tudi Eugenija Carel je že marsikaj napisala, in odgovor je bil, ja, da to je problem, ne. Enkrat mislim, da so celo tega Vaseva nekaj opomnili, ampak so rekli, sem rekel, a boste kakšne sankcije uvedli, pa so rekli, glede na to, da kršijo ta pravila, so rekli, ja, sankcij pa ne moramo uvedi, zato ker ni določeno, kdo jih lahko uvede. To pomeni, RTV Slovenija ima generalnega direktorja, ima direktorico televizije in potem oni rečejo, ja, v redu, gre za kršitev, ampak mi ne moramo nič, ker ne piše pa, kdo naj to sankcionira. Ne. Opozoril bi na zadnji incident, ki ga je zagrešila novinarka Carel, pred kratkim v zvezi s to ugrabitvijo Belokranca, katerega so ugrabili pač ne, štirje migranti v Beli krajini in policija je to potrdila, to zadevo. Preiskovalni sodnik mislim, da je odredil pripor za te ljudi, to pomeni, obstaja utemeljen sum, da je to res bilo storjeno, ljudje se vseeno v priporu ne znajdejo kar tako. In Eugenija Carel je po Facebooku pisala, se je v bistvu norčevala iz teh ljudi, češ, kako je potem ta gospod 80-letni lahko tako, ne vem, potem veselo to razlagal, kasneje pa, da je mogoče nekdo plačal tem migrantom, da so to storile, ne, popolnoma neutemeljene zadeve. Ne. Lahko bi ona zasebno dvomila v to zgodbo, kaj v zadnjem, ampak ne more kot novinarka RTV Slovenija pisati po družbenih omrežjih take stvari. In kolikor vem, da sedaj ni iz vrha RTV nihče odreagiral na to in sem prepričan tudi, da ko jim bom jaz poslal novinarsko vprašanje v zvezi s tem, kar jim bom, da bodo spet rekli, da nič ne morejo storiti. Na ta način se znižuje ugled RTV Slovenija, vsekakor. Hvala našim sogovornikom. Zdaj, glede na to, da se naš čas izteka, bi prosil še našega, v bistvu edinega politika, praktično razen še par državnih svetnikov, ampak recimo pričakoval bi, da bo prišel kak politik, da ga bo zanimalo, kaj delamo novinarji, ampak jih ni, razen kot sem rekel, par izjem, tako da bi prosil tudi gostitelja, da bi mogoče podal eno tako zaključno misel, da končamo to okroglo mizo. Gospod Alojz Vikovšca, predsednik državnega sveta. Ja, hvala lepa za besedo. Jaz bi včasih v državnem svetu kot politik pričakoval, da bo prišel kakšen novinar več in da ga bo zanimalo, kaj tukaj delamo. Zdaj, najprej si bi rad gospodu Pirkoviču zahvalil, šele leto in pol sem predsednik državnega sveta, pa sem bil že gost na RTV Slovenija. Me je že povabil na intervju. Seveda, bom tako rekel, nekajkrat so me vprašali, kako to, da se pogosto pojavljam na Novi 24 in ne druge, pa sem odgovoril čisto enostavno, grem tja, kjer me povabijo. Nobenemu novinarju še nisem zavrnil izjave, nikoli ne zahtevam vprašanju naprej, odgovarjam direktno in neposredno in stojim za svojimi dejanji. Vem pa, da imate z nekaterimi politiki težave sploh dobiti tudi njihove kabinete ali pa njihove odgovore, tako da to jemljem pač kot dejstvo. Kar zadeva vse, kar sem danes tukaj slišal, sem zaznal eno sistemsko napako, ki jo lahko v državnem svetu naslovimo in to je nedostopnost informacij javnega značaja. To vprašanje lahko v javnem interesu v državnem svetu tudi postavimo. Kar zadeva pa osebne in neposredne pritiske, tu žal državni svet po svoji funkciji, ustroju in kompetencah ne more delovati. Jaz bi pač rekel še to. Ne pomnim, da bi kdo izmed državnih svetnikov ali državni svet kot organizacija kdaj pritiskal na novinarje, da česa, o čemer se dogaja in pogovarja tukaj oziroma kar je storil predsednik ali član državnega sveta, ne bi smeli objaviti. Tako da rad bi izpostavil, da je ta organ pluralen, da ne vršimo pritiskov, da ne zahtevamo medijsko pozornost. Je pa tako, stvar osebne presoje vsakega,
poglejte program, poglejte odločitve, ki se sprejemajo v državnem svetu, poglejte vprašanja, ki jih odpiramo in presodite o tem, koliko smo prisotni v očeh javnosti. Jaz pač te ocene ne bom podal, ampak to lahko presodi vsak sam. Veseli me, da ste danes tukaj, v državnem svetu se trudimo biti pluralni, ne bežimo ne pred ekstremno levico, ne pred desnico, ne bežimo pred nobenim vprašanjem. Radi vidimo, da se vprašanja razrešujejo na stičišču civilne družbe in politike, ne pa na ulici. In tudi protesti v Ilirski Bistrici in Črnomlju bi lahko bili artikulirani v državnem svetu in ni nujno, da ne bodo. Torej imamo posluh za aktualno družbeno dogajanje, trudimo se biti objektivni. Pri tem pa včasih kot človek, kot oseba, si postavim nekaj vprašanj. Recimo v času ameriških volitev sem imel občutek, da gospa Hillary Rodham Clinton in gospod Trump kandidirata v Sloveniji. Takšen je bil namreč način poročanja. In imel sem občutek, da imata tukaj zelo, zelo močan vpliv. Zakaj to govorim? Zaradi tega, ker tudi posledice medijskega navijaštva za kogarkoli izven meja Republike Slovenije imajo potem tudi neposredne gospodarske in politične posledice za Republiko Slovenijo. Dvomim pa, da je bila javnost tako izjemno zainteresirana za gospoda Trumpa in gospo Clintonovo, v kolikršnem obsegu je bilo v njih poročano. Seveda nisem proti medijski svobodi, seveda nisem proti temu, da se svobodno izbirajo teme, ampak včasih se pa vprašam, v čigavem interesu se mi kot medijski prostor postavljamo na stran ene ali druge opcije v neki državi, ker nas to praktično niti ne zadeva. Kar zadeva volitve v Republiki Sloveniji. Ja, gledajte, še predno se je volilna kampanja uradno začela, je medijska prisotnost oziroma prisotnost v medijih posameznih politikov enormna. Enormna. Nihče se o tem čisto nič ne sprašuje. Potem so prestopi novinarjev v politiko, neposredno iz novinarskih čevljev v čevlje politikov. Jaz zdaj samo še pričakujem, da tisti, ki jim v politike ne bo uspelo, bojo stopili nazaj v novinarske vrste. In potem bodo z ogorčenjem sprejemali očitke o svoji pristranskosti. Kot sem na začetku povedal, objektivnost in celovitost informiranja novinarjev oklep, nepristranskost pa njegov meč. In kdor bo v tej areni poskušal preživeti brez meča in oklepa, bo padel. Javnost bo prej ali slej spoznala, da je novinarstvo eno, navijaštvo pa drugo. Tudi ta čas bo prišel. Jaz se vam še enkrat vsem skupaj zahvaljujem. Danes sem slišal kar neki zadev, o katerih sem slišal sem ter tja, nikoli pa tako direktno in neposredno od udeležencev. Mislim, da se iz današnjega pogovora oziroma okrogle mize lahko izvleče marsikakšen poduk in nam bo to napotilo za delovanje v prihodnje. Državni svet lahko naslavlja sistemske probleme. Tam, kjer jih bomo zaznali, jih bomo naslovili. Kar zadeva pa te pritiske in samo cenzuro, pa mislim, da bi novinarji najprej morali razčistiti sami med seboj. Več, ko bo profesionalnosti, manj bo potrebe po tem, da bi ugajali. Človek, ki svojo profesijo opravlja na visokem nivoju, ima samo podobo in veljavo pri sebi, takšen ne rabi prositi kruha in ne rabi biti uslužen. Pri vsakemu posamezniku pa je, da presodi, kje se tu najde. Hvala lepa vam za današnji čas. Ja, zdaj, se ne moram ugrizniti v jezik, da ne bi še ene stvari povedal, ne, kar ste rekli, in sicer ena anekdotična, ampak resnična zgodba iz nacionalne RTV hiše, ki je imela dopisnika, ki je bil hkrati podžupan. In potem je ta podžupan šel na sestanek v sosedno državo
s drugim podžupanom ali županom in po srečanju je naredil še prispevek za Radio Slovenija, ki je bil potem objavljen. Ne, to je bilo par let nazaj, tako da ni, sliši se smešno, ampak je dejansko bizarno. Zahvaljujem se našim gostom v imenu Združenja novinarjev in publicistov in Državnega sveta Republike Slovenije, Peter Jančič, dr. Jože Možina, Igor Pirković in Nenad Glüks in moja malenkost Tino Mamić. Hvala in vse dobro.